si naroditi krepeni da čaka dan, da koder sonce hodi, prepiri svita popregna. Spoštovani, težko je govoriti o smrti poštenih, zavednih ljudi, ki so izgubili življenje na najbolj grozoten, množičen način. Frankolovski zločin je za nas, Slovence, živ opomin, o katerem ne bomo nikoli nehali govoriti. In čeprav je od tega 12. februarja že 73 let, je spomin nanje še vedno živ. Sledi polaganje vencev. Župani občin Zreče, gospod magister Boris Podvršnik, župan občine Vitanje, gospod Mirko Polutnik, župan občine Vojnik, gospod Branko Petre, podžupan občine Slovenske Konjice, gospod Peter Koren in predsednik spominskega društva 100 frankolovskih žrtev, gospod Emilijan Fijavš, so pri spomeniku 40 žrtev že položili venec pred začetkom spominske komemoracije. Najprej bo venec položil predsednik Državnega sveta Republike Slovenije, gospod Alojz Kovšca, za njim bodo vence položile še druge delegacije. Sledi kulturna točka učencev osnovne šole Zreče, podružnice Stranice. V njihovem recitalu bomo prisluhnili besedam Vide Brest, Matere padli sin in Kresnica Frana Levstika. Vida Brest, materi padli sin, mamica veš, ko sem bil še doma, vselej si me, ko sem sanjo pokrila, jaz sem že spal, ti si zame molila, da bi življenje bilo brez gorja. Nihče ni me pokrival, ko spal sem, truden, izmučen od pota in boja. Tebe ni bilo, mamica moja, jaz pa sem sanjal o tebi, še vem. Za te, veš, mama, za sestro, za brate, v boj sem krvavi nad vrage hitel. Mamica, vedno sem mislil na te, zate sem lepše življenje želel. Pela je pela mi karabinka, pesem o domu in svobodi zlati. Pa mi je krogla sovražna, joj mati, v bojnem viharju srce prestrelila. Mati, ne jokaj, glej, padal sem zate, kmalu zasije ti sonce svetleje. Morda ti daj še grob temni ogreje, žarek svobode vse tople in zlate. Fran Levstik, Kresnice. Očka, glejo, moja je Kresnica.
Fantku srečno zardijo lica. Resno očka sinka je pogledal, ga pobožal, tole mu povedal. Ko zvečer kresnice zagorijo, kakor tople lučke se bleščijo. Svetijo v pretekle davne dni, svetijo ljudem, ki več jih ni. To so lučke, lučke za neznane, borce po gozdovih pokopane. Njim spomin ob mraku zableščijo, vse do zore jutra nje žarijo. Ker drugače sinko čisto sami spali bi junaki v tihi jami. In zato jim sinko lučko vrni, laže snuli bodo v zemlji črni. K besedi vabim današnjega slavnostnega govornika, gospoda Alojza Kovšca, predsednika Državnega sveta Republike Slovenije. Spoštovani župan občine Zreče, gospod magister Boris Podvršnik, predsednik spominskega društva 100 frankolovskih žrtev, gospod Emilijan Fijavš, spoštovani poslanec Državnega zbora, spoštovani predstavniki krajevnih organizacij Zveze združenj borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja, predstavniki območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo, Slovenske Konjice, spoštovani župani, podžupani sosednjih občin, Slovenske vojske in veteranskih organizacij, spoštovani svojci in prijatelji in znanci frankolovskih žrtev, gospe in gospodje. Med kraje, kjer so nacisti zagrešili enega najhujših zločinov, je s krvavimi črkami zapisana soteska graben. Pred 73 leti, 12. februarja 1945, sredi najhujše zime, se je nemški okupator na tem mestu maščevalno znesel nad 100 nedolžnimi talci. Ti so bili v strogi tajnosti prepeljani iz zaporu v Celju, Trbovljah in Mariboru in bili drug za drugim v 3 urah umorjeni z obešanjem na obcestnih jablanah. Čeprav je bila nacistična zver že smrtno ranjena in so do osvoboditve manjkali manj kot 3 meseci, se je zagrizenost, maščevalnost in nasilje le še stopnjevalo. Nedolžne žrtve, med njimi celo mladoletni fantje, niso dočakali skorajšnje pomladi in osvoboditve. Nacistično nasilje je bila javna manifestacija ideologije o nadčloveku, ki si je samosvoljno vzela pravico, da v imenu več vrednosti tlači, zatira in uničuje vse, kar ne sodi v njegov iztirjeni koncept. Uresničevala se je zahteva, naj bo ta dežela zopet nemška. Zaradi česar smo bili Slovenci fizično obsojeni na genocidno izničenje in je bilo naše življenje vredno na tanko 1/100 življenja polnokrvnega pripadnika tako imenovane višje rase. Vojna, ki nam je bila usiljena, je iz preživetvenega nagona zahtevala upor in na našo uporno zgodovinsko dediščino smo lahko z vsem srcem ponosni in se z njo postavimo ob bok vsem svobodoljudnim narodom tega sveta. In ko z današnjimi očmi gledamo sodobni svet, vidimo, da nemirni čas prinaša nove izzive in sili v iskanje novih rešitev. A te rešitve ne smejo nikoli biti na račun zasužnjevanja drugih narodov. Nikoli na račun kršitev človekovega dostojanstva, pravic in svoboščin vsakega posameznika. Vse to nam sporočajo tudi umrli v tem grobišču, ki so v spletu zgodovinskih okoliščin za svobodo darovali svoja življenja. Pravzaprav jih niso darovali, bila so jim nasilno vzeta. Vsi mi, ki imamo privilegij živeti v svobodi, moramo razmišljati o vsebini in pomenu plemenitih vrednot miru, solidarnosti in sožitja in jih nenehno utrjevati globoko v naših srcih, še posebej pa na nje opozarjati mlade generacije, ki so jim grozote vojne tuje in neznane. Posredovati jim moramo jasno sporočilo, da brez miru ni napredka in ne blagostanja. Ne za posameznika, ne za naš narod,
не за целотен свет. Споштовани, та лепо урејени спомински простор всакога опоминја, да кот народ обстаемо обчутливи до згодовине, тер звести изручило свободе и споштовања човешкага достојанства. Слава усем тукајшним жртвам, ки се у вихарју војни изгубили своје живљење. Хвала усем, ки се се борили за свободо, еднакост, правичност, болше часе и достојанство усех луѓи тега света. Усели си их бомо споминјали с поносом. Слава им! Že na začetku nas je Mešani pevski crkveni zbor Sveti Egidi pozdravil slovensko himno, zdaj pa bomo prisluhnili še dvema pesmima. Tebi želim, moj Bog, in z mano ostani. Besedi vabim župnika gospoda Petra Leskovarja, ki bo sedaj opravil molitev za vse rajne. Spoštovani in dragi talci, dragi svojci in sorodniki, dragi vsi, ki ste prišli tudi, da bi po svoji ljubeči službeni dolžnosti, na čelu z predsednikom državnega sveta, našim županom, spominskega obeležja stotih žrtev, in seveda mnogih drugih, ki tako radi prihajate v ta kraj na ta dan, da bi rekli hvala za vašo daritev, za vašo ljubezen, dragi talci. Se začenjamo s tistim, kar nam je pravzaprav povedala že beseda slavnostnega govornika, prav tako recitacija, prav tako vse tri zapete pesmi. Ta krik, ta bolečina, tako zelo skozi čas stopa v korak mojega in našega življenja. Ta prelestnost večnega, ki je prav v tem sončnem, že skoraj opoldnevu, razkriva neke širjave in daljave onkraj, nam želi pomagati, da bi razumeli skrivnost tistega, ki
kje so naši bratje, talci. Pred dnevi je našo zemljo zapustil znameniti in zelo plodovit pisatelj Alojz Rebula, mojster besede in nenazadnje tudi veliki iskalec besede z veliko začetnico. Zakaj omenjam pri tem današnjem slovesu in spominu njegovo ime, ker je kot mlad velikokrat se ukvarjal z nesmislom, še posebej s tistim, ki ga je pred nas postavil znameniti Nietzsche. A prišel je trenutek, ko je odkril resnico nesmisla in resnico in lepoto smisla. To menjam tudi zaradi tega, ker nam naši bratje talci odkrivajo to resničnost večnosti. Ta smisel ljubečega odnosa do domovine, to pripravljenost dati vse, tudi svoje življenje, da bi v tej deželi bil mir in razumevanje in sprava in prijateljstvo. Naj ta glas nikoli ne umokne, pa tudi ne bo. Bolje rečeno, naj bodo naše ušesa in naše telo odprto za to milo dogajanje in zvenjenje izdaljave, ki je pa tako zelo blizu in tako zelo moje in naše. Hvala vam, da ste prišli in za svojo prisotnostjo potrdili, da nam je blizu ta glas, da vedno znova odzvanja tudi iz našega koraka, naj vedno bolj tudi iz naših besed, iz naših dejanj. To in še veliko več nam želijo priporočiti in izučiti naši bratje talci in spregovoriti o tisti veliki sreči onkraj in prav o pogledu in gledanje skozi prizmo te resnice in te ljubezni postane vsaki dan še tako lep in dragocen. Pa je obdan z nesmisli tudi današnjih hudih spopadov, nerazumevanj, krivic, žalitev, ponižan, izkoriščan. Samo Bog ve za to resnico, a pogled skozi to prizmo večne ljubezni človeku daje neslutene moči in pogum, da spregovori in naredi korak, da bo tako tudi med nami. Tudi zato hvala, da ste prišli in vas vabim, da bi v tem blagem razpoloženju znova in znova se ostavljali ob tem zvenu ljubezni. Ta krik nemoči in človeške zlobe se je prelil v slavo vstajenja in večnega življenja. Naši rajni, tako talci kot drugi, to že uživajo in spoznavajo, mi pa smo poklicani, da tihi veter, ki prinaša to sporočilo, še naprej boža naše oči, naše telo, posuši solze bolečine in omogoča, da zmoremo in znamo zaviti rokave in še več storiti, da bo res mir, tisti pravi in večni. V to dogajanje dodajam še nekaj prošenj, ki naj bodo pomoč, da bomo toliko lažje stopili na to delo. Najprej, Gospod, molimo za vse naše talce, za druge mrtve, ki so dali svoje življenje za blagor domovine, podeli večno življenje in srečo pri tebi. Njihova bolečina je bila kakor kopel prerojenja. Njihovo zaupanje v Gospoda je zaznamovano z večno srečo, kakor milost večnosti pridruži jih svetnikom in izvoljenim. Molimo tudi za vse brate in sestre, ki jim je danes med nami po širnem svetu hudo, ki trpijo zaradi bolezni na duši, na telesu, ki so med seboj sprti, da bi našli veliko več moči in poguma za človeka vredno življenje. Pa še veliko je mnogih prošenj, mnogih želja in nedokončanih in vedno znova na novo rojenih repenenj. Vse jih poležemo v Gospodovo naročje in z njimi in za nje, drug za drugega in drug z drugim, še posebej za blago naše ljube domovine molimo. Gospod, bodi usmiljen vsem rajnim, posebej našim dragim talcem, daj jim srečo večnega življenja. Nam pa usmiljenje in blagoslov, da se nekoč pridružimo angelskim zborom po Kristusu našem Gospodu.
Sedaj bom pristopil najprej k enemu grobu, potem še drugemu, ga blagoslovil in prepričan sem, da boste na ta in podoben način sklenili to lepo srečanje in ne nas spremlja Božji blagoslov, da bomo srečno prispeli domov in seveda živeli v miru in razumevanju. Gospod z vami. Blagoslovi in varuje naj nas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Slavimo Gospoda. Hvala vsem nastopajočim in slavnostnemu govorniku gospodu Alojzu Kovsci, predsedniku Državnega sveta Republike Slovenije, za njegove besede. In hvala vsem, da smo se z današnjo spominsko komemoracijo vsaj za trenutek vrnili v tisti čas. Čas, ki ga veže z današnjim časom vrsta živih spominov, čas, čigar von in zvok še vedno čutimo. In čas, ki je prinesel toliko gorja, da naj se nikoli ne ponovi. Danes seveda vse zbrane tudi vabimo v našo muzejsko zbirko, kjer si jo lahko pogledate. Hvala vsem za obisk in lep dan še želim. Thank you.